Ro. Vesel sem, da je taka lepa skupina z menoj. Kako sem rekel že prej, če bo kdo lačen, dokila vam slaščice, tako da z mano lej vam ne bo dolg čas. Zdrav vsem in zelo sem vesel, da sem lahko ambasador tega projekta, da pomaga mladim športnikom, ki mogoče nimajo pogoje, kot bi jih mogli imeti. In to je ena, bom rekel, zame še najlepša stvar. Vesel sem, da obstajajo ljudje, ki zaženejo take projekte in sigurno bo tudi ta program sproduciral kašnega velikega borca in velikega športnika v prihodnosti. Še enkrat tudi iz moje strani kot športnika. Hvala, da to počinjate in to je ena zelo lepa gesta. Veliko nas je bilo, vse skupaj lahko rečemo nekje 210 kolesarjev, novi rekordi, nova spoznanja, pozitivni občutki, wow, nora, wuuu! Ima pa svoj čar, ker si lahko še v krajino zramo gleduješ.